Lepo pozdravljeni vsi, ki trpite in se pritožujete. Dežurna sitnoba se vam danes oglaša še zadnjič pred poletnimi počitnicami, zato tudi ne bo tako dolga kot ponavadi, ker se zaradi dopustov pri nas bolj malo dogaja. Povrhu tega pa ste vsi že verjetno na zasluženem počitku in vas itak ne zanima preveč, kaj vam mam zapovedati. Da pa ne bi dolgo vezel, kar začnimo najprej s praznovanjem dneva državnosti, ko smo nazdravili novi obletnici samostojnosti Republike Slovenije. Ponovno so na račun prišli naši politiki, ki zelo radi pridigajo ljudstvo tem, da je v teh časih potrebno držati skupaj in da je treba ohranjati enotnost naroda. Ja, hecno je samo to, da te sami politiki ne znajo ravno delovati enotno in namesto tega imamo potem take situacije, da vsaka stranka zase organizira neko privat proslavo, kjer širi prepričanje, da je njihova proslava najbolj legitimna in da je druga zlagana, pa da je ukradena in podobno in podobno. Ne. Da v vročem tekmovanju o tem, kdo je najbolj zaslužen za osamosvojitev Slovenije, niti ne govorim. Ne. So namreč določeni politiki, ki bi rad na vsak način ustvarili vtis, da so leta 1991 lastnoročno premagali jugoslovansko vojsko in nam misijansko, se pravi kot neke misije, odrešeniki, da so nam položili samostojnost pred domači prag. Ne. Toliko o vaši enotnosti. Ne. Naši politiki so pa itak zlata vredni. Ne. Celo leto ustvarjajo konflikte, drug drugemu nagajajo z, bi rekel, takimi na najbolj primitivne načine, se znajo med sabo sklofati. Ne. Ljudstvo zaposlijo z brezplodnimi debatami o različnih neumnostih, zaradi katerih se pol mi ljudje pač verbalno koljamo, še posebej po spletnih forumih. Pa kar naenkrat pride ta dan državnosti in isti posamezniki nam pol solijo pamet o tem, da smo premal enotni. Ne. Zdaj, tukaj pa eno vprašanje, se dejansko vi delate norca z nas, ne? Ali pa dejansko živite v neki, bi rekel, usporedni resničnosti. Ne? Tudi to je mogoče. Ne? In ko smo že pri enotnosti, ne? Ob dnevu državnosti se pri nas na veliko promovira domoljubje. Ne? Če tudi imamo mi z razumevanjem tega pojma tako nemalo težav. Ne? Nekateri namreč mislijo, ne, da je ljubezen domovine to, da ti mahaš z slovensko zastavico, da znaš kak narodno zabavno komad na pamet zarecitirati. Ne? In še posebej, ne, v zadnjem času se je to razpaslo, da vzpostaviš sovražen ali pa ponižujoč odnos do vsega, kar diši po tujem. Ne? Včasih smo temu rekli nacionalizm, danes pa tega mnogi pač povezujejo z domoljubjem. Ne? Ker tukaj je zdaj tako, da ne bom izpadel krivično ali pa kaj tazga. Ne? Tukaj ne govorim zdaj o domoljubih nasploh, ne? Ampak govorim o eni posebni vrsti domoljubov, ki so dejavni predvsem na spletnih forumih in pač pozivajo, da se mora iz Slovenije izgnati vse tujice, ne? Ker pač ne znajo slovensko ali pa se bojda nekulturno obnašajo ali pa našemu narodu jemljajo identiteto. Ne? In pri tovrstnih osebkih, ne, pri teh ljudeh, ki pozivajo k temu izgonu, ne, je pa najbolj problematično to, da so po načinu komuniciranja ali pa obvladanju osnov slovenskega pravopisa v bistvu enako problematični, če ne celo slabši. Ne. Resno, pete vi kdaj na kak forum pa preberite komentarje, ki so napisani tako šlampa, zmeden, pa s to grozljivimi slovničnimi napakami. Piše, kaj, včasih so napisani te komentarje tako čudno, da niti sam ne vem, kaj bi rad povedal. Ne. Zdaj, mogoče sem jaz samo takšnega mnenja, ampak zdi se mi, da je ljubezen do domovine pač pogojena tudi z ljubeznjo do maternega jezika. Ne. In če nisi ti sposoben recimo na spletu napisati enega komentarja brez, bi rekel, neke napačne uporabe, vejic, ločil, velikih začetnic, ne. Nekateri frajeri celo kar cele besede izpuščajo ali pa jih sam napolne piše, ne. To ni domoljubje. Če vi ne znate spoštovati jezika, potem se ne razglašati za domoljube. Ne. To je pač, tako bi rekel, nekateri izrabljajo danes, žal, domoljubje zato, da lahko širijo nacionalizem. Ne. Se pravi, nekateri pač pod
tem domoljubjem skrivajo to naravo vročekrvnega nacionalista, ki pač, kakor sem rekel, ljubezen do domovine izrablja za širjenje nestrpnosti. Ne. Ampak da bomo pošteni, ne, sej tudi med našimi politiki je ogromno takšnih. Ne. Tako da niti ni toliko presenetljivo, da se je ta pojav nepismenosti pa privitivizma ne, širil po spletu, ne, kakor bi rekel kupon za nagradno igro. Ne. Slovenija pa bo letos izbrala novega predsednika, no, novega starega, ne vemo kako bo, se pravi predsednika Republike Slovenije in kar se tega tiče, se zdi, da po 4 letih ne bo nobenih sprememb. V tekmo za predsedniški štovček so se že spustili nekateri znani akterji, pojavilo se pa tudi nekaj eksotičnih imen, recimo mojster samopromocije Damjan Murko, nekdani popevkar Dominik Kozarič in kulturnik Andrej Rozman Roza. Ne. In ob navalu vseh teh kandidatov se je v javnosti pojavilo vprašanje o tem, če je funkcija predsednika države dejansko razvrednotena, glede na to, da lahko danes kandidira že vsak, ki ima, če povem po domače, 5 minut časa. Ne. Moj odgovor, ja, nažalost. Ne. Mislim, sam pogledajte ta cirkus, ki smo ga imeli 4 leta nazaj. Ne. Mislim, tukaj ne bom več bral, ker moram resno nekaj vprašati. Ne. Ne razumem, da gre predsedniš kandidat, rečemo, skidat gnoj v štalo, ali pa da pokosi travo, ali pa da odnaša smeti, ne, ali pa prodaja meso na tržnici. Kaj ima to veze z upravljanjem predsedniške funkcije? Ne, resno, kaj ima to veze? Nekateri vem, kaj boste rekli. Temu pravite, da je ljudskost. Kaj ima veze pucanje prostite izrazu dreka, kaj ima to veze z upravljanjem predsedniške funkcije? Jaz znam odnašati smeti, kaj, ali se prejavim, grem tudi jaz kandidirati za predsednika, ali kaj, ne. Mislim, in vem, kaj boste rekli, ljudskost, ne. To imate zelo radi, ta izraz, ljudskost, ne. Ampak ljudje božji, ljudskost, to je mlatenje prazne slame. Kakšna ljudskost, no, mislim. Vem, da smo Slovenci zelo mahnjeni na to besedo, ampak pri vsem tem skupaj gre za en prazen šov. Mislim, šov za kamere, čist nič drugega. Za šov, kjer se nekdo pač fotka z motikov v rokah, ne vem, folk pa pač to gleda in reče, wow, ne, on je pa dober za predsednika, ker zna motiko držati v rokah. Se bo on bo motiko odložil takoj, ko se bojo kamere ugasnile. Ne. Ampak resno, zakaj? Zakaj bi bil nekdo, ki zna recimo odnašati smeti ali pa kidati gnoj, zakaj bi bil primeren za predsednika države? Ne? Tudi ta šov je zgolj en cenen marketinški trik, ki traja dokler pač so kamere prežgane. Ne? Ko se te ugasnejo, ta vaša ljudskost odide in ni več, jo ni nikjer. Ne? In še bolj ironično je to, ne? Če se še na eno drugo, bi rekel, problematično stvar obrnem je, da imamo očitno radi, ne samo predsednika, ampak politike, ki nimajo mnenja o ničemer. Ampak res o ničemer. In tudi radi imamo predsednika, ki se ne zna izjasniti o nobeni stvari in je pač vedno, tako bi rekel, modro tiho. Ne? Ki je ob najbolj ključnih trenutkih v naši državi, je tiho. Ne? In to ljudi, bi rekel, in to ljudi nekako fascinira. To je tisto, kar ljudi spodbudi, da nekomu dajo svoj glas. Ne. Kaj, to je recept ali kaj? A je to recept za uspeh v Sloveniji? Ne. Bolj si tiho, rajta mamo. Ne. Zatorej, ko se boste vi jeseni odpravili na volišča in volili svojega kandidata, ne bom vam zdaj govoril, kjer ga morate voliti, kjer ga ne smete voliti. Ne nazadnje smo v demokraciji, volite tistega, ki ga pač želite. Ampak preden vi obkrožite ime, se sam eno stvar vprašajte. Zakaj? Samo to. Ob koncu pa gremo spet malo v lokalne brloge, kjer bo, hvala Bogu, za nekaj časa vladal mir. Nekateri naši lokalni novinari grejo namreč na dopust.
S tem ciljam na tiste novinare, no, da nam zdaj spet posprašoval, tiste, ki se gradijo kariero na podlagi širjenja raznih babih čenč pa ohranjanju lokalnih zdrah, ne. Na tiste novinare, ki so močno aktivni na področju pisanja laži, dopolnenih z raznim prostaškim izražanjem. Ne. Tako da, prosim, če obstaja kakva možnost, dajte si podaljšati dopust tja do konca leta. Res, prosim. Ne bomo, mislim, vse bomo pogrešali, ampak bomo že nekako preživeli. Ne. In ni nam treba pošiljati razglednic. Ne. Vaša prisotnost je namreč skozi celo leto tako močna, da tudi če bi vas hoteli izbrisati iz spomina, vas enostavno ne bi mogli. Ne. Tako da želim si, da si malo spočijete, mogoče, da v roke vzamete kako dobro knjigo, recimo Bonton ali pa kako zbirko esejev o pomembnosti etičnosti novinarskega poklica ali pa kaj podobnega. Ne. In naj se vam nikar ne mudi, da se vrnete nazaj v naše lokalne brloge. Ne. Mirne volje lahko svoj dopust zavlečete magar 3 leta. Ne bomo, se pravim, pogrešali vas bomo, ampak gre se nam za to, da se vi res spočijete, ker vem, koliko je težko v naših lokalnih brlogih normalno funkcionirati. Ne. Bomo že nekako zdržali. Ne. Tako da, dežurna svetnoba je prišla do konca. Danes, ne vem, ali sem bil predolg, prekratek. Želim vam, no, da se odpočijete od vsega navala, ki se je kopičil celo leto, pa da se odpočijete seveda tudi od mene. In želim vam še naprej, oziroma v času poletnih počitnic, čim manj bla, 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 bla. S spoštovanjem, bla.